Torej, dobrodošli na srečanju Slovenskega sociološkega društva v Trubarjevi hiši literature. Danes bo pogovor tekel o knjigi Kritike kompetence Andreasa Gelharta. Po tem, kar jaz vem, avtor še ni bil preveden, torej je to prvi prevod v slovenščino. Knjigo je izdala založba Kartina, prevedel je Samo Krušič, uredil pa, če se ne motim, se pravi Zdravko Kobetnja. Zdaj, danes sta z nami doktorica Metka Mencin-Čeplak, socialna psihologinja s FDV-ja in avtor spremne študije, dr. Damjan Štefanc, pedagog in didaktik z Filozofske fakultete v Ljubljani. Skratka, preden začnemo, morda nek kratek uvod. Andreas Gelhart je predavatelj z Inštituta za filozofijo na Dunajski univerzi in knjiga ima nek filozofski uvod, ki ga bi zelo na kratko povzela, predvsem zaradi tega, ker nihče med nami tu sedečimi ni zares filozof, on pa naredi nek konceptualni vstop v problematiko ravno skozi filozofijo in sam v uvodu zapiše, da na vsaki strani izhajamo iz naslednje teze. Kantov poziv naj se poslužujemo lastnega uma, brez vodstva koga drugega, je slej ko prej primerna vodilna nit emancipatorične prakse. Le gre za spremembo jedrne zahteve razsvetljenstva po samostojnem mišljenju in samopremišljanju, spremenile so se družbene razmere, v katerih se ta mora uveljavljati. In ob temu prida še Kantovo kritiko preizkušanja vesti, predvsem na liniji tam, kjer Kant razvije tezo, da formati psiholoških testov, takih, ki so uporabljeni v 20. stoletju in dalje, prevzemajo podobne funkcije nadzora vedenja, kot so jih pred tem vzpostavljale krščanske tehnike preizkušanja vesti in tu v delih se opira tudi na Foucaulta. V tretjem elementu se poslužuje Kleistove kritike akademskega izpita, predvsem v delu, ki mehanski storitvi spominjanja oziroma pomnjenja pri izpitu zoperstavi neko živost družbenega pogovora, pri čemer je slednje lahko znatno trši oreh po njegovem mnenju od izpitov samih. Torej, od tu naprej je pa kontekst oziroma koncept kompetence kontekstualiziran, zvezan s kritiko psihosvetovalne ponudbe in kot avtor zapiše neko pretenzijo psihologije po vodenju na vseh področjih življenja. Kompetenco označi oziroma definira za namen kritike kompetence kot skupek tehnik testiranja, pri čemer so posameznice klasificirani na liniji tistih, ki zmorejo in tistih, ki ne zmorejo. Ob temu pa je vedno nek prostor, v katerem se lahko s pomočjo določenih tehnik vedno izboljšajo oziroma na novo izumijo. Ob tem Kantovo metaforo hojice primerja sodobno prijazno ponudbo svetovalcev in svetovalnih storitev, predvsem pa tistih v polju uporabne psihologije. Torej, za zaključek menimo oziroma kaže on tudi sam umešča kompetenco med sodobne tehnike sebstva, časovno pa umesti v 70. leta 20. stoletja. To je tudi čas nekih zamikov, prepletov določenih praks v različnih družbenih prostorih, ki jih danes razumemo pod nekim skupnim naslovom kot neoliberalne prakse. Zdaj pa z vsebino je bilo težko začeti. Najprej, bom rekla, bi bila beseda verjetno pripadla Damjanu kot avtor in spremljene študije, ampak vseeno, glede na to, da gre avtor tako daleč v smer kritiko psihologije, bi mogoče tebe, Metka, mogoče najprej prosila, da mogoče pojasniš te možnosti, ki ne bi jih koncept oziroma kompetence v primerjavi z tistim, kar Gelhart primerja kot predhodnik kompetence, to je inteligenca. Kaj je torej ta koncept, ta zamik prinesel in zakaj ta kritika, da je možno kompetenco obravnavati na čustvenem in socialnem področju? Kako umestiti zdaj ta zamik? Najprej bom mogoče, hvala za besedo. Najprej bom čisto tako odgovorila na tvoje vprašanje. Bom začela bom spomnila na nekaj, verjetno ste tudi
drugi že dobili podobne ponudbe. Na Fakulteti za družbene vede smo v začetku študijskega leta izpolnjevali anketo o zadovoljstvu zaposlenih. In malo po tistem so bile te ankete obdelane, preden bi dobili kakršenkoli feedback, smo dobili ponudbo od vodstva fakultete za sodelovanje v delavnicah za obvladovanje stresa. Skratka, to je pravzaprav do zdaj edini odgovor na anketo FDV-ja, pač pridite na delavnice za obvladovanje stresa. Implicitno sporočilo pač je, če imaš težave s stresom, niso krive delovne razmere, ampak je kriva tvoja nekompetentnost za obvladovanje stresa. No, in jaz sem šla danes gledati, koliko zadetkov za geslo Stress Management Competencies dobiš na Googlu in tako 23 milijonov je, to je bilo neverjetno. Mislim, jaz tih nisem šla gledati, sem pač sam prebrala, koliko jih je. Ni čuden, pač naraščajo delovne obremenitve, ki so povezane z naraščajočo negotovostjo in s tem povezano, negotovostjo zaposlitve in s tem povezano tekmovalnostjo, odgovornost za težave na delovnem mestu, zdaj pač govorim v kontekstu, v katerem Gelhard govori o kompetencah, in na področju zaposlovanja nasploh se individualizira, tako kot vse drugo. To pa seveda odpira neskončne možnosti, neskončno nišo pravzaprav za treninge, ki naj bi posameznicam in posameznikom pomagali te težave preseči. Hkrati pa tiste, ki se ujamejo v past, ampak te možnosti ne izkoristijo, kaznujejo z občutki krivde, tiste, ki pa se tudi ujamejo, pa to možnost izkoristijo, pa iz tega ne potegnejo ničesar pametnega, tisti so pa kaznovani za občutke jasne nesposobnosti, recimo, tako da tega je treba vzeti stanje. Tle se mi zdi meni glavna v bistvu teža pa pomen te Gelhardove knjige. Zdaj, vsekakor Gelhard govori tudi o tem, kako so se psihološke prakse individualnega merjenja, primerjanja, razvrščanja, selekcioniranja in popravljanja posameznic in posameznikov s konceptom kompetenc, sam so pač omejujejo na področju zaposlovanja, učinkovito prilagodile ideji avtonomnega, svobodnega, racionalnega individuuma, ki ravna skladno z normo internalnosti, kot bi rekel Beauvoir, to je še ena knjiga, ki je kritična vsaj do določenih mainstreamovskih psiholoških šol. Skratka, in ki v svetu neskončnih možnosti nenehno izpolnjuje svoje zmožnosti. S tem psihologija ohranja specifično mesto v mreži oblasti, se pravi s treningi za spoznavanje zdaj se nanašam na kompetence, s treningi za spoznavanje samega sebe, za obvladovanje samega sebe, obvladovanje nezaželenih impulzov, karkoli že to pomeni, za izpopolnjevanje komunikacijskih veščin in napredek, ki ga dosežemo s temi treningi, ne bi se izrazil v možnosti nekonfliktnega sodelovanja z drugimi in prilagoditvi zahtevam na različnih področjih. Nekaj se mi zdi, moram poudariti to nekonfliktnost, ker je eden od ciljev kompetenčnih treningov, ko gre za psihologijo dela, je prav to, delovati tako, da preprečim, ne rešujem, ampak preprečim konflikte. Njen posebno mesto psihologije seveda tudi psihologiji dajo preizkusi, ki človeka presojajo na osnovi tega, kar si ti rekla, zmorem, ne zmorem, in na osnovi, s presojanjem na osnovi tega kriterija zmorem, ne zmorem, je, tako kot si že ti rekla, po Gelhardu, psihologija stopila na mesto krščanske preizkušnje vesti,
ki je presojala na osnovi kriterija dovoljeno, prepovedano, kar je napovedal že Hegel, kot lepo pokaže Glehart. Zdaj, zakaj je koncept kompetenc tako uporaben, zakaj se je tako prijel in zakaj se začel prijemati v 70-ih. Zdaj, Glehart nekako kot ključen tekst ali pa nek prelom, za prelom opredeli izid članka oziroma reakcijo na članek ameriškega psihologa McClellanda, ki je leta 1973 objavil članek z naslovom Testing for Competence rather than for Intelligence. In zdaj Glehart nekako, tukaj mu jaz malo zamerim, moram reči, no, ker v bistvu, ko govori o kritikah koncepta inteligentnosti in testov inteligentnosti, omenja v bistvu sam Sterna, nemškega psihologa, in McClellanda, ampak v bistvu je že sam Alfred Binet, ki velja za konstruktorja prvega testa inteligentnosti, v bistvu bil skeptičen do samega koncepta inteligentnosti, za svoje teste nikoli trdil, da merijo splošno vrojeno intelektualno sposobnost. Pol zatem v bistvu je bilo kar še znotraj psihologije nekaj zelo pomembnih tudi raziskav, empiričnih raziskav, longitudinalnih raziskav, recimo v Združenih državah Amerike v 50-ih letih je nastala neka raziskava, ki je bila tako na velikem številu oseb narejena in ki je pravzaprav čisto empirično dekonstruirala ta mit o inteligentnosti kot vrojeni, nespremenljivi intelektualni zmožnosti, ima to sam mimogrede. Zdaj, da je McClelland uspel, te kritike pred McClellandom niso uspele. Pač bile so objavljene, ampak o njih se ni dosti razpravljali. Zdaj, da je McClelland uspel, je verjetno razlog v tem, da je ponudil drug koncept namesto inteligentnosti, se pravi kompetence, to je eno, in da se je pravzaprav ta koncept kompetenc tako zelo lepo ujel ne samo z neoliberalno ideologijo, ampak tudi pravzaprav s tem, kar se je dogajalo znotraj psihologije. Takrat je bila v 60-ih letih tudi pod vplivom identitetnih politik, hipovskega gibanja, skratka, te vere v svobodo, avtonomijo in tako naprej. Skratka, humanistično psihologijo, ki se je zelo lepo vklapljala v to ideologijo nenehne osebnostne rasti oziroma rasti nasploh, avtonomije, svobode, ki je pravzaprav nenehno apelirala na delo na sebi, ki pa med drugim vodi tudi k učinkovitem upravljanju delovnih nalog. In je danes tudi kako skladen z aktualnim imperativom fleksibilnosti in učinkovitosti v službi produktivnosti, pa tudi menda lastne sreče. Zdaj, v tem je pravzaprav prednost koncepta pred konceptom inteligentnosti, kot tudi lahko pokaže Glehart. Inteligentnost pač vedno velja za v veliki meri vrojeno splošno intelektualno sposobnost, drugi ta nek način zapira možnosti, medtem ko jih koncept kompetenc, ki so obravnavane kot nekaj, česar se lahko naučimo, nekako odprte za polje neskončnih možnosti. Zdaj, McClelland je napadel, mislim, čisto pravičeno, kritiziral teste inteligentnosti zaradi tega, ker pač ponujajo neke čisto določene odgovore, ki pravzaprav zamejujejo ustvarjalnost in mora testiran za to, da dobro reši test, ugant, kaj pravzaprav
testator hoče od njega, medtem ko naj bi merjenje kompetenc dopuščalo ustvarjalnost in tako naprej. No, ampak Gelhart tudi lepo pokaže, ne, da je ta razlika v merjenju zgolj deklarirana, da pravzaprav v obeh primerih rezultate preskusov presoja tisti, ki stoji na poziciji nosilca psihološke vednosti. Skratka, je daleč stran od tega, kar Kant pa Hannah Arendt recimo govorita o preskusih v skupnosti. Ne. Zdaj, jaz mislim, da niti ne gre za zmago koncepta kompetence nad zmago koncepta kompetence nad konceptom inteligentnosti. Že iz čisto preprostega razloga, zaradi tega, ker pač koncept in merjenje inteligentnosti se v psiholoških znanostih še vedno in praksah še vedno na veliko uporablja oziroma ohranja, pa tudi številne definicije pojma kompetence vključujejo pravzaprav dejansko to, kar je definicija inteligentnosti kot splošne kognitivne sposobnosti. Tako da tle bi jaz rekla, da je to dvoje prej komplementarno, kot vsaj v psiholoških praksah, ne, komplementarno kot pa konkurenčno. No. Zdaj, ker sem že omenila pojem oziroma vprašanje definicije pojma kompetence, je verjetno prav to, da je ta pojem zelo slabo definiran, da pravzaprav ni enotne, še zdaleč ni enotne definicije. To je razlog za široko uporabnost, ne, pa sodi vse. Zmožnosti, skratka, ne, ki omogočajo učinkovito reševanje nekih nalog, skratka, težav in tako naprej, tudi napredek, ne, osebnostno rast in tako naprej, in vključuje pravzaprav vse, od vednosti, kognitivnih zmožnosti, čustvene inteligence, socialnih veščin, skratka, vse, ne. In tisto, kar verjetno je prav ta nedefiniranost, ne, oziroma slaba definiranost pojma kompetence, nekako omogočila, da so svetovalci podjetjem, ne, osebe, ki svetujejo podjetjem, med njimi tudi McClelland, da so uspeli prepričati podjetja kot, ne, odjemalce njihovih treningov kompetenc, skratka, da so jih uspeli prepričati, da so odkrili tako imenovane ključne kompetence. In torej tiste kompetence, ki pripomorejo oziroma ne bi pripomogle k učinkovitemu reševanju različnih nalog v različnih kontekstih. S tem se na nek način pravzaprav pojem kompetenc oziroma definicija kompetenc zelo približa definiciji inteligentnosti. Ne? Možnost reševanja problemov v različnih situacijah. Gre za neke splošne, pač tam, ne, pri inteligentnosti recimo bolj ali manj vrojene sposobnosti, tukaj pa za pridobljene. Zdaj, to tudi tako lepo pokaže Gelhart, ne, da je McClellandu nabor lastnosti in veščin, ki naj bi jih po njegovem preverjali na osnovi tega napovedovali uspeh, poklicni uspeh, uvrstil predvsem tiste, ki zadevajo zmožnost pogleda vase, se pravi ustreznost samoocene, motivacijo, pa medosebne odnose in komunikacijo. Pravzaprav vse to, ne, vse to troje je zelo skladno s takrat, sem že prej omenila, vplivno humanistično psihologijo, ki je zrasla v Združenih državah Amerike kot odgovor na pesimistično psihoanalizo. Skratka, to naj bi bilo tudi ključno, ne, za osebnostno rast in za zadovoljevanje vseh, tudi pomembno vseh človekovih potreb. No, kot pokaže Gelhart, je McClellandov nabor, ne, teh značilnosti kompetence, ali pa, ja, rečemo tako, no, zelo blizu temu, kar se v 90-ih definira potem kot čustvena inteligentnost, ki ni res, mislim, dosegla zmagovit
pohod v psihologiji dela. Danes se veliko govori o čustveni inteligenci kot o rešitvi za vse težave v podjetjih. Gre za komunikacijske veščine, potrpežljivost, zrelost, se pravi lastnosti in zmožnosti, ki ne bi vzpostavljali, tako kot sem prej rekla, harmonične odnose in preprečevale konflikte. In meni se zdi, da prav ne kompetence same, ampak ta koncept ključnih kompetenc, da je ta koncept ključnih kompetenc dejansko to velika podpora tej pretenziji, kot pravi Gelhard, psihologija, da bi s svojimi koncepti zajela obče človeško in si zagotovila, tako kot tam pravi, vse zajemajočo pristojnost. In tle, se pravi, ne vidim nobenega, kakšnega velike konkurenčnosti med obema konceptoma inteligentnosti in kompetenc. Če je bilo prej, recimo, geslo pravega človeka na pravo mesto, se s pomočjo koncepta kompetenc to geslo dopolnjuje z imperativom fleksibilnosti v svoje ključne kompetence, nauči se jih prodati na trgu in tako boš pravzaprav sprejemljiva za vse. Skratka, mogoče je res koncept kompetenc izziv rasizmu in inteligentnosti, kot je sam Cleland rekel in mu pritrjuje Gelhard, ampak je hkrati tudi orodje politične pacifikacije. In to se mi zdi, da je to pravzaprav ena ključnih Gelhardovih poant kritike kompetence, ki je meni se zdi zelo blizu kritiki, ki jo je na račun tako imenovane humanistične in eksistencialistične psihologije zapisal Russell Jacobi v Družbeni amneziji. To je že dosti pozabljena knjiga, se meni zdi skratka ena najboljših knjig, ki zadeva vprašanje mesta psihologije v mreži oblasti. Skratka, namesto političnega, se pravi javnega delovanja, delamo na sebi, znotraj sebe lahko najdemo srečo, lahko najdemo mir, ne glede na okoliščine, ne bo to fašizem, ne bo to karkoli drugega. In to je seveda čisto nasprotju, zaključim s tem, ker si pravzaprav ti začela, je čisto nasprotju z emancipatoričnimi praksami, vodilo slednjih emancipatoričnih praks, gre pač po Gelhardu Iskatu Kantovi zahtevi po rabi lastnega razuma, v skupnosti z drugimi, na katero Hannah Arendt naveže koncept kritičnega mišljenja, katerega pogoj seveda javen in svoboden preskus. To pa preskus kompetenc nikakor ni. Hvala. Zdaj smo tematizirali polje, se pravi razmerje kompetence meznega dela v zadnje. Damjan, ti si pa v spremni študiji izpostavil oziroma nas opozoril, da je fenomen kompetence vključuje zasedanje pomenskih prostorov. Zdaj bom nakratko citirala in napisal vsi, ko gre za izobraževanje, da je koncept kompetence jasno profilirano agendo, vzpostaviti trdnejšo vez med izobraževanjem in delom, med šolsko in gospodarsko sfero. Pri čemer je seveda samo po sebi razumljivo, da se mora izobraževanje podrediti zahtevam in pričakovanju gospodarstva in trga dela in ne nasprotno. Torej, če se zdaj premaknemo za trenutek iz polja dela v polje šole, se pravi, zdi se, da je ta kompetenca v šolskem prostoru vse bolj prisotna. Lahko neko kratko genealogijo te kompetence v šolskem prostoru, morda tudi pri nas v Sloveniji, kako se je to upenjalo in kakšen je zdaj status kompetenčnega pristopa v šoli, v izobraževanju. Ja, zdaj, hvala za besedo tudi z moje strani. Vsak od nas, ko vidi neke zamere do Gelharda. Jaz me zamiram, tiste mimo grede. Ja, no se so mimo grede. Jaz me zamirim, da je napisal pač knjigo tako, kot je napisal. Zato, ker sem imel blazne težave, to najbolj zdaj priznam,
blazne težave sem imel napisati spremno besedo k tej knjigi. Namreč, ko so mene skratine pol leta prednje knjiga bila sploh prevedena, povabili k pisanju spremne besede, so mi seveda povedali, da je naslov knjige Kritika kompetence. Meni se je zdel ta naslov idealen, zato da jaz spremno besedo pišem. Ko sem dobil potem čez pol leta prevod v roke, sem ugotovil, da seveda ta knjiga govori o mnogo čem, ampak pravzaprav tematizira zadeve res z enega drugega konca, ker sem jaz dejansko imel nekaj težav, potem se navezati na to, kar je znotraj v bistvu tega diskurza kompetenc in kompetentnosti mene zanimalo. Jaz sem se namreč ukvarjal res zlasti z vstopom pravzaprav tega koncepta ali pa te ideološke formule, kakorkoli zdaj na to pogledamo, v prostor izobraževanja. Pa še tu pravzaprav se moram zamejiti, da me je v bistvu primarno zanimal vstop tega koncepta v prostor obveznega splošnega izobraževanja. Niti ne upam, zdaj, mislim, tako bom rekel, ko se pogovarjamo o poklicnem in strokovnem izobraževanju, tudi mogoče, ne vem, če bomo kako rekli kasneje, ko se pogovarjamo o univerzitetnem, recimo terciarnem izobraževanju, lahko pravzaprav ta koncept kompetence zasede drugačno, zaradi mene v polju poklicnega tudi bolj produktivno mesto. Težava, ki sem jo jaz imel, je seveda to, kar si me kar vprašala, kako je pravzaprav, mislim, kaj bi rekel, kakva je agenda kompetence znotraj, recimo, zlasti obveznega splošnega izobraževanja ali pa tudi, recimo, gimnazijskega splošnega izobraževanja. Tu pa seveda sem jaz imel bistveno več težav. Zdaj, preden grem na odgovor na to tvoje vprašanje, je vendarle treba reči, da sam koncept kompetence seveda je bil tematiziran tudi že pred McClellandom in tudi v drugih kontekstih. In tudi na povsem druge načine, ki jih recimo Gelhard tudi niti ne omenja. Jaz razumem, zakaj ne zamejil si je prostor, tako kot si ga je zamejil. Tudi pojasno. In tudi pojasno, in skratka, to jaz čisto razumem. Je pa seveda dejstvo, da tudi ko se pogovarjamo recimo o vzgoji in izobraževanju, najdemo ideje o tem, kako bi bilo treba recimo ugotavljati kompetentnost učiteljev že bistveno pred McClellandom. Tudi tam recimo, jaz vidim bolj, mogoče celo bi lahko rekli, da se ideje o tem, na kar se kasneje potem pripne ta diskurs kompetenc čez mnogo desetletij, začnejo pravzaprav že najmanj s kakim Spencerjem pa ono njegovo What knowledge is of most worth in tako naprej v 19. stoletju, kjer se začnejo v bistvu res začnejo prihajati v ospredje vprašanja, kaj pravzaprav naj bi se v šoli dogajalo, kaj naj bi šola dala mlademu človeku, zato da bi ta človek lahko čim bolje funkcioniral, recimo, ko potem iz šole ven pride. Najbolj se vsi strinjamo, da to je ena od temeljnih funkcij šole, absolutno. Tisto, kar se je kasneje, se mi zdi, zgodilo, je, da se je v bistvu to vprašanje, kaj naj šola mlademu človeku da, zato da bo čim bolje funkcioniral, potem, ko pride ven iz šole, da se je to vprašanje začelo s časoma ožiti pravzaprav na vprašanje, s čim naj šola mladega človeka opremi, zato da bo čim bolje funkcioniral v nekem specifičnem delovnem okolju. In tako se na nek način začne, se mi zdi, ožiti ta, kako bi rekel, pojmovanje temeljne funkcije šole, od institucije, ki naj bi seveda posameznika, pedagogi bi rekli, izobrazila in vzgojila skladno z nekimi vrednotami, skladno tudi seveda z družbenim pričakovanjem in tako naprej, ga pripeljala recimo do nekega avtonomnega, emancipiranega, kritičnega subjekta, ne vem, skratka, vse te zaželene cilje zdaj naštejo. Vedno bolj se mi zdi, da se je začelo v ospredje postavljalo tudi vprašanje, zdaj, kako naj torej šola funkcionira, da bo človek čim bolje kvalificiran za upravljanje dela. In tle sem jaz videl tudi, ko bi rekel, nek ploden way out, navezavo, ki sem jo lahko naredil na to Gelhardovo knjigo, ravno v točki, ko se on začne opirati na McClellanda. Namreč, ta McClellandov tekst je zanimiv
po eni strani je zanimiv zaradi tega, seveda, kar si ti že povedala, skratka, ker ponuja koncept v bistvu kompetence kot neko boljšo alternativo konceptu inteligence. In zdaj, ampak tlele, v tem svojem tekstu je McLaren tudi dost ekspliciten. On pravzaprav govori zelo specifično o tem, kaj naj mladega človeka učimo, če naj od njega pričakujemo to in to. Recimo, on reče v tem svojem tekstu, če hočete, skratka, nekoga naučiti vozniških spretnosti, potem ga menda ne boste učili, ne vem kaj, tam obnove Don Quixota. Ja? Zakaj? Zaradi tega, ker pač to, da se on uči obnove Don Quixota, ne bo nič prispevalo k njegovi zmožnosti opravljanja določenih nalog. In kasneje se mi zdi, ko se začne ta koncept kompetence bolj izrazito pojavlja tudi v drugih kontekstih, se mi zdi, da se ravno to razsežnost kompetence, torej kot koncepta, ki naj bi pripomogel izobraževanju, da bolje pripravi mlade vstop na trg dela. Skratka, se to pojmovanje kompetence in tudi to, kar je McLaren v 70-ih letih pisal, postane, se mi zdi, izredno produktivno tudi recimo v kontekstu evropskih izobraževalnih politik, ki so imele, mislim, še imajo, skratka, zelo jasno agendo. Ideja je, torej ne vem, če pač bereš dokumente od začetka 90-ih let naprej, ideja pač je, kako povezati čim bolje izobraževanje s trgom dela. Kako skratka narediti izobraževanje čim bolj po miri pričakovanj trga dela. Najprej se mi zdi uporabljal tu koncept tehle skills, recimo, in ti zgodni dokumenti operirajo s tem izrazom, skratka, ki bi ga mi prevedli kot spretnost, veščina, kakorkoli. Zelo hitro se je seveda ugotovilo, da je v bistvu to koncept, ki je očitno preozek, zato da bi lahko produktivno zafunkcioniral v pedagoškem diskurzu. In se ga je začelo nadomeščati s konceptom kompetence. Tam v 90-ih letih je OECD v bistvu zagnal eno dost veliko kampanjo, s katero je v bistvu, torej reklo se je Definition and Selection of Competencies, s katero je v bistvu želel opredeliti to, čemu si potem zdaj ti rekla ključne kompetence. Torej zdaj, kaj naj bi bile te ključne kompetence, za katere bi pričakovali, da jih bodo vsi posamezniki razvili, ampak seveda zdaj, vsaj jaz na to tako gledam, razvili zakaj? Zato, da bo šola bolje opravljala to funkcijo, torej povezovanja s trgom dela. Da ne bodo prihajali v bistvu na trg dela ljudje, ki imajo sicer neko znanje, ki so razvili neke značajske lastnosti ali kakorkoli, ampak na način, da to ne prispeva k njihovi produktivnosti na trgu dela. In rodil se je v bistvu ta koncept ključnih kompetenc. In zdaj prihajam na to, kar se me v bistvu ti vprašala. Kako se je v našem prostoru začel ta koncept ključnih kompetenc implementirati? Nekaj let zatem, ko je, bi rekel, v evropski agendi že torej koncept ključnih kompetenc figuriral, smo se mi lotili pri nas, najbrž se spomnite, reforme kurikularnih dokumentov na področju osnovnošolskega pa gimnazijskega izobraževanja, tam okrog leta 2006 do 2008. Še prej, oziroma tam nekje v tistem času, smo delali prenovo kurikularnih dokumentov na terciarni stopni in povsod, zdaj, če greš gledati dokumente, ki so nastajali v tistem času, torej zdaj, če pustim zdaj univerzo na miru, pa se osredotočim samo na vstop, bi rekel, tega koncepta kompetenc v prostor kurikularne prenove osnovnošolskega pa gimnazijskega izobraževanja. Če greš gledati te dokumente, vidiš seveda, da so tam kompetence, torej zlasti ključne kompetence, seveda začele figurirati kot, kako bi rekel, kot nek koncept, ki naj bi zdaj končno rešil vse probleme našega osnovnošolskega in gimnazijskega izobraževanja.
Skratka, ne vem, mladi niso dost kritični, ko pridejo iz osnovne šole in gimnazije. Odgovor na to je, treba je inkorporirati koncept ključnih kompetenc v kurikularne dokumente. Mladi, kaj pa vem, se samo neki piflajo na pamet, njihovo znanje ni trajno, ne znajo to, kar je bilo tudi rečeno, ne vem, skratka, nimajo teh nekih self-management zadev ali kaj, ne znajo upravljati sami s sabo in tako so skratka zgubljeni in tako dalje. Niso konkurenčni, recimo, imamo težave z brezposelnostjo. Za vse se je odgovor videl, ko bi rekel, v implementaciji tega koncepta kompetenc in ključnih kompetenc, recimo v osnovnošolske in gimnazijske kurikularne dokumente. In tisto, s čimer so se kurikularne skupine takrat ukvarjajo od leta 2006 do 2008, je bilo v bistvu v osnovi, so se ukvarjali s tem, kako koncept ključnih kompetenc inkorporirati v učne načrte. To je bilo v bistvu temeljno vprašanje. In iz tega so nastali učni načrti, ki so mestoma komični, to pomeni, da vidiš noter v teh dokumentih, kako je ena skupina, ki ni bilo sploh jasno, kaj pravzaprav hoče narediti, kako je poskušala inkorporirati zdaj koncept ključnih kompetenc, torej tistih 8, ki so bile definirane na evropski ravni, kako jih je poskušala noter in potem imaš recimo učni načrt za gimnazijo, za za likovno umetnost in potem noter bereš zdaj, kako se skozi likovno vzgojo, kako se zdaj skozi likovno vzgojo razvija, matematična kompetenca, kar nekaj. Ali pa kako se razvija, digitalna kompetenca, ali kako se razvija, naravoslovna kompetenca. In potem so noter, skratka, nakvašene neke neumnosti, ki nimajo v bistvu nobene zveze s tem, kar naj bi ta kurikularni dokument prinesel. Vidi pa se, da je nekdo imel, ko bi rekel, da je moral pripraviti dokument, ki naj bi pripomogel k implementaciji teh ključnih kompetenc v kurikulu. Zdaj, moj problem s kompetenco je po eni strani to, da je očitno, se mi zdi, torej nastopa kompetenca kot neka, ko bi rekel, kot nek koncept, s pomočjo katerega ne bi se dejansko izobraževanje čim bolj podredilo trgu dela. Po drugi strani pa se vzpostavlja kot tak, zlasti skozi neko, se mi zdi, zelo specifičnim razmerjem do znanja. Namreč, kompetenca je v tem smislu je hecno ambivalenten pojem. Po eni strani v bistvu je jasno, da če govorimo o tem, da je potrebno v šolah razvijati kompetence, je jasno seveda, da govorimo torej o nečem drugem, kot je znanje. Zdaj, v kakšnem razmerju je torej kompetenca do znanja ali pa do splošno izobraževalnega znanja? Vzpostavlja se v bistvu dejansko kot alternativa splošno izobraževalnemu znanju. Pri čemer, to ne pomeni, da negira pomen znanja, ampak pomeni, da na nek način znanje, kako bi rekel, posrka ga vase. Pomeni, ko vprašate zagovornike kompetenc v izobraževanju, zdaj, kaj pravzaprav, kaj se zdaj zgodi z znanjem v izobraževanju, vam bodo zagovorniki kompetence rekli, znanje, logično, ni ogroženo. Znanje je sestavni del kompetence. Skratka, mi si prizadevamo seveda za kompetentne subjekte, ampak v bistvu vzpostavljamo kompetentne subjekte tako, da pravzaprav koncept kompetence na nek način razumemo kot alternativo znanju, pri čemer seveda je pomembno, da znanje, ki je skozi to optiko kompetence legitimno, je pravzaprav znanje, ki v bistvu funkcionira kot uporabno znanje na trgu. To je skratka, kompetenca opravi znanjem tako, da ga po eni strani ga posrka, tako da se jih ne moreš upreti. Ti ne moreš zdaj reči,
problem kompetence je, da ne vem, se odmika stran od znanja. Ker ti bo vsak zagovornik kompetence rekel, ni res, da se odmika stran od znanja. Ne, kompetenten subjekt, logično, ima tudi znanje. Ampak, ko pa se vprašaš zdaj, katero znanje ima, pa seveda vidiš, da tisto, torej znanje, ki je legitimno skozi to prizmo, je v bistvu uporabno znanje. Tisto znanje, ki ga lahko uporabiš za to, da opraviš neko nalogo, ne vem, bodi si na trgu dela, ali pa skratka je v bistvu pogled na znanje, se mi zdi, ne, se skozi to optiko popolnoma predrugači. Znanje je tudi to, kar recimo potem kasneje pišejo, ga všej tudi mislim, da imamo v slovenščino prevedeno knjigo. Skratka, znanje na nek način začne funkcionirati kot neko orodje, ki ga vzameš v roke takrat, ko ga pač potrebuješ. In v tem smislu je seveda sestavni del kompetence, tako kot je sestavni del kompetence ne vem kaj. Zmožnost uporabe znanja, sestavni del kompetence je odnos do tega znanja, vse to najbolj poznate, skratka to sveto trojico, attitude, potem skratka ability, da nek narediš, pa knowledge. Skratka, vse to kompetenca inkorporira, s tem se vzpostavi kot koncept, proti kateremu se dejansko ne moreš se boriti, postane tipična ideološka formula, skratka, kompetenten subjekt je v tem smislu, ne vem, leta 85 bi rekli, vsestransko razvita osebnost. To je v bistvu kompetenten subjekt. Hkrati je vse in nič, in ne samo, da je vse in nič, ima zelo jasno agendo. Vsaj se mi zdi na področju izobraževanja. Od tod dalje, seveda, znanje pač ostane, kako bi rekel, je legitimno, kolikor je uporabno, je legitimno, kolikor ga lahko to orodje uporabiš, kolikor pač kladivo, če moraš zabiti cvek na steno, vzameš kladivo, ga uporabiš in ko ga ne rabiš več, ga daš nazaj v kot. V tem smislu je legitimno. Sicer pa, da bi ga pa razumeli kot dejavnik formacije subjekta in da bi razumeli znanje kot nekaj, kar je potrebno usvojiti, zato da bomo, ker bo to pripeljalo do nekih učinkov na ravni formacije subjekta, se mi zdi, da na znanje ne gledamo več na ta način. In potem postanejo legitimne vse one razprave o tem, katero znanje naj šola posreduje, kaj naj se učenci, ali naj se kaj naučijo na pamet ali ne. In tako, ker če gledaš skratka skozi to optiko orodja, potem je pač logično, da boš na nek način diskvalificiral vnaprej vsako znanje, za katerega ne moš pokazati, kako lahko funkcionira kot orodje. Ne vem, no zdaj, tako jaz sem več stvari izpostavil, mogoče bo potem diskusija peljala smer, da bomo o čem kaj bolj natančno rekli. Ok, jaz bi tukaj, zdi se, da ta, citiram, ker sem te prav razumela, rasizem inteligence, in tisto, kar sem jaz zbrala, je, da je bila inteligenca prevodno polna zato, ker je bilo treba poširiti prostor, kamor bomo določeno populacijo pripustili. In kompetenca se je v določeni točki postavila kot nek odgovor na to vprašanje. V bistvu ne populacijo pripustili, ampak si odprli prostor za intervencijo. V redu? Kaj zdaj to pomeni? Zdaj za če smo znotraj tega neoliberalnega diskurza, pa njemu neprijetnih tem, družbene neenakosti. Kaj zdaj ta kompetenca v enem delu obljublja širitev in neko, vključitev raznih, vsi zdaj lahko, z malo pomoči se da, ampak hkrati pa pod to pretenzijo nekega univerzalističnega pristopa za vse, na nek način zaobide vprašanje, okolja, spola, jezika, socialno-ekonomskih elementov, v katerih se posameznice oziroma določen del populacije, v katerih deluje. Kaj na tej ravni potem v šoli izide? Kaj je družbena zgodba, kompetence? Več enakosti? Ne? Mislim, tako kot recimo v tej knjigi Gerhard postavi, v tem kontekstu, je pač to, vsi zmoremo, ni važno, odkot prihajaš, kje si rojen, skratka, v kakšnih
okoliščinah živiš, vse ti je na voljo, tvoja stvar je, da izrabiš ali ne izrabiš, če ne izrabiš, si več kriv sam. V tem smislu in to se tudi tako, kot so recimo znotraj psihologije, če lahko rečem, da je povezan ta vzpon koncepta kompetence v psihologiji z humanistično, eksistencialistično psihologijo, ki je nastala v Združenih državah Amerike, potem to je točno to. Ni važno kje, važno je, da izbereš orodje, ki ti je vedno na voljo. To je to. Je ne zanima. Mislim, v tem smislu, pač nekrat jaz sledim rabi koncepta kompetenc znotraj psihologije, tudi to, Kaj bo v šoli? Mislim, jaz ne bi, ki si rekla, zdaj, vodi to večje enakosti, Jaz mislim, da ravno obratno, vodi pravzaprav k poglabljanju neenakosti. Ker izhaja iz tega. Ker recimo že Lavala, mi imamo tisto knjigo njegovo prevedeno leta 2005, v bistvu tam, ko govori o vzniku kompetence, opozarja seveda na to, tudi opozarja pravzaprav na to, da ima koncept kompetence zelo jasno agendo in da se pravzaprav ta agenda uresničuje tudi skozi uveljavljanje kompetence kot, kako bi rekel, kot strogo individualne lastnosti. To, recimo, Laval pove. In to, kar si tudi ti zdaj rekla, za svoje uspehe in neuspehe si sam kriv. Zdaj, jaz sem prej sicer rekel, kakšen se mi zdi, da ima znotraj pedagoškega diskurza koncept kompetence učink, recimo, v relaciji do znanja. Ampak dejstvo seveda je, mi seveda živimo še vedno v družbi, kjer je zelo pomembno, kako kakovostno znanje posameznik ima. Ne zdaj razumeti tega, da znanje ni več pomembno, zelo pomembno je. Ampak vprašanje je, kako znotraj tega funkcionira šolska institucija. Kaj ti šolska institucija daje? Moja bojazen je, da skozi uveljavljanje tega diskurza kompetentnosti šolska institucija, zlasti javna šola, postopoma daje vse manj na ravni znanja in zato seveda posledično tudi vse manj na ravni tistega, za kar nam pri vsej tej kompetentnosti gre. Torej kritičnosti, avtonomnosti, emancipiranosti, Kantovi rabi, javni rabi uma in privatni rabi uma. Skratka, vse to se mi zdi skozi uveljavljanje tega diskurza kompetentnosti se na nek način, kako bi rekel, vse siromaši. Hkrati pa seveda je še vedno izjemno pomembno, kakšno znanje ti imaš in koliko si zares kompetenten. Jaz bi celo rad ločil govor o tem, da je posameznik kompetenten, od tega, da ima razvite kompetence v teh smislih, kot se pri nas z njimi operira. Kompetenten človek, kaj je torej za moje pojme, kaj človeka, ki je kompetenten, loči od nekoga, ki ni kompetenten? Zakaj grem jaz, se posvetovati o svojem zdravstvenem stanju v zdravniku, ki ga smatram kot kompetentnega, ne pa recimo, kar nekomu na ulici, za katerega nič ne vem o njegovi kompetentnosti. Razlika, po mojem razumevanju, je znanje, ki ga posameznik ima. To pomeni, jaz predpostavljam, da ima neko znanje, ki pravzaprav vzpostavlja to njegovo kompetentnost. Logično seveda, da mora potem to znanje tudi znati uporabiti, logično, da mu to znanje tudi omogoča proizvajanje nekih drugih učinkov, ki niso mogoče zgolj preslikavanje tega vsebiti, ampak tisto, kar naredi razliko, je znanje. In zdaj, če šola postaja inštitucija, ki gre zgolj za bolj ali manj za razvijanje kompetenc, mi zdaj delamo sem pristal tam na Zavodu za šolstvo v eni skupini, strateška se imenuje, ki prenavlja kurikularne podlage za, ki prenavlja kurikularne podlage za razširjeni program. Skratka, to podaljšano bivanje, jutranje varstvo, interesne dejavnosti in tako dalje. To najbrž veste, skratka, že eno leto nazaj
se je začelo s tem prenavljanjem razširjenega programa. In prva stvar, na kateri smo se udarili, kjer smo izmenjali svoja mnenja, je bilo natanko vprašanje, ko je konceptualne postavitve razširjenega programa. Ali ti postaviš zdaj razširjen program kot del programa, ki otrokom omogoča, da dejansko, kako bi rekel, pridejo do znanja, do katerega težje pridejo samo z obveznim programom in z domačo pomočjo. Ali bomo postavili zdaj razširjen program, tako kot si nekateri predstavljajo, kot program, kjer bomo noter, skratka, ne vem, se učili komunicirati, kjer bomo se učili učiti se, kjer bomo, skratka, ne vem kaj, sproščali svoj stres, kjer bomo meditirali in tako naprej, kjer bomo recimo razvijali, pazite, zdaj niti ne govorimo več o kompetencah, to sem hotel prej povedati, kompetence so že malo za ton. Tisto, o čemer se zdaj pogovarjamo, so, samo da se izraza spomnim, ker je pomemben izraz, so prečne veščine. Ampak to so tudi kompetence, veš, kompetence. Vse so, kompetence so itak vse. Ampak temu se zdaj reče prečna veščina, to pomeni, ne vem kaj, zavedanje sebe. Ja, to je... To so ključne, v bistvu ključne kompetence. Ja, no, ampak to so zdaj prečne veščine, ker je pač v nekem dokumentu evropskem, Bog ve kje, pač se to pojavilo kot ne vem kaj, najbrž cross-curricular skills, ne vem kaj, skratka, nekdo je to moral bolj prevesti v slovenščino in nastanejo to vrstni, kako bi rekel, izraz. In tu, mislim, to hočem povedati, ne? Vstop torej te kompetenčne logike pripelje do tega seveda, da bomo imeli, recimo, razširjen program, kjer se bomo, skratka, imeli fajn, to je bottom line, skratka, mislim... To je v redu, v bistvu. Ja, ampak tisti otroci, ki bodo imeli težave z doseganjem znanja, ciljev in tako naprej, bodo seveda prepuščeni sami sebi. Ja, ampak otroci, ki se ne bodo imeli fajn, za njih bo pa veljalo, da ne zmorejo, da niso kompetentni za imeti se fajn. V vsakem primeru bodo izšli na koncu, po mojem mnenju, če šola ne bo opravila svoje funkcije, kako bi rekel, posredovanja in teranja otrok, da usvajajo znanje, v vsakem, na koncu te ceste, se bosta pomirila dva. In ne bosta se, po mojem mnenju, ne bosta se pomirila o tem, kdo se bolj zaveda samega sebe. Pomirila se bosta v znanju, ki ga bosta. Pomirila se bosta v znanju. In seveda, vkolikor bo šola namesto tega, da zagotavlja ljudem, da pridejo do nekega kakovostnega znanja, vkolikor bo štartala na razvijanje kompetenc, potem se bo zgodilo točno to. Tisti otroci, ki bodo imeli doma support in bodo lahko nadoknadili manjko šole, ga bodo pač nadoknadili. Tisti otroci, ki prihajajo, rečemo radi, z manj spodbudnega okolja in tako naprej, pač tega manjka ne bodo nadoknadili in bodo v deprimiranem položaju. Ampak nekaj si pozabil. Pozabil si to, da je v bistvu ena od kompetenc, zelo pomembnih, ki jih uči tudi Univerza v Ljubljani, predstavljanje samega sebe. Se pravi, tudi če ti nimaš znanja, se lahko naučiš tako predstaviti samega sebe, to so kompetence, da se prodaš, pa se bo pač videl čez čas. Mogoče bo tudi ta kompetenca v podjetju zelo prav prišla. Absolutno, ja. To že obstoji terminologija, ker ta trenutek sicer trivialno berem. Mats Alveson ima termin funkcijska neumnost. Funkcijska neumnost, vse to je. Ja. Functional stupidity gre v kontekst tega, o čemer se zdaj pogovarjate. Samo to po moje laufa, veš, to po moje laufa samo ko ni ta stupid masa dovolj velika. Ne, zdaj nasprotno trdi, da takrat, ko je dovolj velika gre, ker je funkcijska. Ja, to je dovolj velika. Dobro, samo ko boš imela recimo, ko imaš enega ko imaš enega neurokirurga, ki pojma nima o neurokirurgiji in blefira, to mogoče nekako gre. Ko imaš 90% neurokirurgov, ki pojma nimajo o neurokirurgiji in ti odpirajo možgane, pa ne vem, če
če ima to, mislim, tu ne razumem, ne, do koliko daleč lahko greš v tem, da recimo vzdržuješ neko, ne vem, družbo brez znanja, bi rekel, ne. Samo z veščino predstavljanja lastne stupidity, kot nečesa, kar bodo drugi kupili. Se pogleda ekonomijo. Ja. Tukaj smo, ne? Ja. Funkcionira na ta način. On sicer v neko drugo smer, ampak bom hoče v tem. Ja, ne poznam, no, tako da težko. Ne, to je zanimivo branje. Ne preveč težko, ampak zanimivo. Skratka, se vrnemo nazaj. Torej, ti si omenjala Hannah Arendt, ne? In ta koncept znanja oziroma formacije kot razmerja skupnega, medosebnega. Na drugi strani pa zdaj ta individualizirana kompetenca. Kaj zdaj to lahko razumemo, v kakšnem kontekstu teh sodobnih psiholoških predstav intrapersonalnosti in nekih obljub, da si lahko za vse, tudi za to medosebnost, pridobimo ustrezno kompetenco? Kaj zdaj to pomeni dejansko za neka družbena razmerja med posamezniki? To pomeni razpad skupnosti, jaz ne moram reči drugačne, ker tudi gre v tem, v vprašanju ne vem, teh kompetenc v medosebnih odnosih, pravzaprav gre za vprašanje čist te logike dobička in vložka, ne. Jaz vložim minimalno, da dobim maksimalno. Mislim, to je pravzaprav ena težkih teorij znotraj, ki razlagajo medosebne odnose. Ne. In se ne moš tega gledati zunaj konteksta, to je treba vse gledati znotraj konteksta, v katerem je pravzaprav tvoj obstoj, tvoj uspeh, tvoja pozicija odvisna predvsem in se kaže predvsem odvisna od tega, kako boš premagal potencialne konkurente. Zato pravim, da na nek način ta individualistična psihologija z takim pravzaprav s takimi praksami, kot so trening kompetenc, vodi pravzaprav to. Točno to, uporabno. Ampak kaj je uporabno? Uporabno je zame tisto, kar mi pomaga, da si zagotovim čim boljšo pozicijo. Pa smo že blizu tega, kar poznamo pod konceptom patološkega narcisizma. Te stvari grejo skupaj. In psihologija je tle, mislim, bom rekla, mainstream psihologija je s svojimi koncepti pravzaprav tudi nastali so znotraj pravzaprav tega istega konteksta in se s tem razen enih obrobnih, recimo psiholoških vednosti, ne ukvarjala. Prodaja se pa to, tako to. Kako premaga tekmece. Če sem sam po to navezal, ko si rekel, ko si omenjala psihologijo, se mi zdi, da pedagogika recimo je zelo podobno, ko govorite, posvojila koncept kompetence, zato da je skozen lahko legitimirala določene pozicije, v bistvu psihološke pozicije, ki seveda so lahko znotraj šolskega prostora dosti problematične. Ker ne gre znotraj pedagoškega ali pa mogoče ožje didaktičnega diskurza, ne gre samo za to, da kompetenca na nek način obljublja večjo povezanost izobraževanja s trgom dela. Tisto, zaradi česar je kompetenca po mojem mnenju prijela znotraj našega področja, je bila vera v to, da bo mogoče s pomočjo tega koncepta v bistvu legitimirati neka pojmovanja in prakse didaktične, za katere verjamemo, da sodijo v tako imenovano sodobno šolo, ki naj bi funkcionirala zlasti po, bi rekel, epistemoloških principih konstruktivizma. To pomeni, mi imamo znotraj pedagogike in didaktike že vsaj 20-30 let pomembne težnje po uveljavljanju določenih pogledov na izobraževanje in na poučevanje. Poučevanje torej ne sme biti transmisija znanja. Mi smo recimo, ko smo šli, zanimivo, kaj se nam je zgodilo v našem prostoru, ko smo se odločili za
to tako imenovano učno ciljno načrtovanje kurikularno na nacionalni ravni, je to pri nas zanimivo zafunkcioniralo kot, spet bomo rekel, kot alternativa vsebinskemu načrtovanju. Ni bilo razumljeno, tako kot bi po mojem mnenju bilo produktivno razumljeno, to pomeni, da na nacionalni ali pa na državni ravni, nemo reči, imaš v bistvu državo, ki poskrbi za to, da kurikularni dokumenti vsebujejo recimo cilje pouka, vse ostalo pa prepustiš avtonomiji institucij in učiteljev. Pri nas je ta, kako bi rekel, premik k ciljnemu načrtovanju zafunkcioniral tako, da so se vsi začeli ukvarjati s cilji. Od kako bi rekel, prvega kurikularca na nacionalni ravni do ta zadnjega učitelja. Vsi se s cilji ukvarjajo. In bolj imaš učne priprave, ki so polne ciljev pri učitelji, z vsebino se pa nišče več resno ne ukvarja. Zakaj? Zaradi tega, ker je transmisija itak problematična, učenci se morajo naučiti učiti se, postati morajo kritični, ustvarjalni in tako naprej. Če jih bomo preveč obremenjevali z usvajanjem znanja, omejujemo skratka njihovo kritičnost in ustvarjalnost. In zdaj hočem reči, vsa ta logika se je videla v bistvu produktivno oprijemališče v konceptu kompetence. Ker kompetenca, ko je vstopila v prostor izobraževanja, je obljubljala točno to. Je obljubljala šolo, kjer se učenci zdaj ne bodo več učili nekega brezveznega znanja, ampak bodo postajali digitalno pismeni, bodo postajali naravoslovno kompetentni in ne vem kaj. In, kako bi rekel, disciplinarno znanje, sistematično znanje in tako naprej, na katerem je v bistvu temeljilo izobraževanje, se počasi začenja umikati predstavam, po katerih pravzaprav je potrebno v bistvu učencem omogočiti situacije, v katerih se bodo lahko oni učili in razvijali svoje kompetence. In zdaj imamo menda, te fince, ali kaj so že, ki so, vsaj tako se zdaj bere, jaz sicer sem blazno skeptičen, mogoče kaj več bolj slišimo o tem, ampak razumeti je v našem prostoru, ampak se pravi, čim gre za interpretacijo v našem prostoru, je treba, kako bi rekel, zelo previdno in verjeti. Ampak interpretacije v našem prostoru so bile, finci grejo v stran od posredovanja disciplinarnega znanja, ukinjajo predmete. Tako kot so menda pred letom pa pol so ukinili pisanje s pisanimi črkami. Skratka, zdaj bodo bazirali menda celo svoje izobraževanje zgolj na v bistvu ukvarjanju s fenomeni. To pomeni, ne vem, vzameš fenomen, da sonce zjutraj vzide in zvečer zaide in ga proučuješ. In s tem bodo menda, tako je verjeta, razvijali kaj zdaj, bolj kompetentne mlade, ki ne bodo obremenjeni s tem nekim sistematiziranim disciplinarnim znanjem, ki se mu je reklo, ne vem kaj, fizika, biologija, kemija, zemljepis in tako naprej. Ampak bodo zdaj oni v bistvu postali bodo kritični, ustvarjalni, izobraženi, kompetentni, kar ti pač paše, tako da bo šola zasnovana na ukvarjanju z fenomeni. To je, ne vem, phenomenon-based curriculum. Ne vem, če je kdo slišal za to, ampak to je to. Moj pomislek prvi je bil, da če mene vprašate, je to k večjemu drvenje v večjo parcializacijo kurikula. To zame to pomeni. To pomeni, da nimaš zdaj niti več ene discipline, ki bi bila kolikor to konsistentna, ampak v bistvu vse zvedeš na, ne vem, fenomen, nek pojav. Jaz zdaj ne vem, ali je to tako mišljeno ali ne in kaj si s tem recimo obetajo, nekak sluti, da je to, kar hočejo oni narediti, pa to, kar smo pri nas brali, da sta najbrž dve različni stvari, ali tudi ne, skratka. Ampak te progresivne, bi rekel, ideje znotraj tega pedagoškega področja so našle dejansko svoje dobro oprijemališče v kompetencah, ker tudi če berete recimo tekste, ki so nastajali na Zavodu za šolstvo v času, ko se je delala kurikularna reforma na osnovi teh kompetenc. Tam noter preberete dobesedno stavke, kako bomo zdaj končno, zapiše ena avtorica, končno
bomo lahko s pomočjo kompetenc realizirali vse, kar smo si zadali za cilje kurikularne prenove, že ne vem kjerga leta tam, pa zaradi ne vem česa ni bilo zdaj to mogoče, zdaj bo pa šola kar naenkrat postala institucija, kjer se bo cedilo kompetenčno mleko in med in bomo skratka vsi na koncu izšli iz te šole, ne vem, zdaj, kompetentni, ja, tako. Tako da ja, tudi v navezavi, mislim, se mi zdi, da tudi znotraj recimo pedagogike, tako kot znotraj psihologije, ne, se je legitimiralo določene pojmovanja in prakse. Se, če pogledaš že samo rabo Piagetjevega koncepta kognitivnega razvoja, to nekaj, kar je pravzaprav v pedagogiki našlo zelo plodna tla in je nastajal nekaj točno to, ne, na ta otrokocentričnost, ki pravzaprav ne zanima znanje, ampak samo razvijanje otrokovih sposobnosti, ne, kot da, in to spet zunaj kakšnega koli konteksta. Ja. Ta navezava med psihologijo in pedagogiko je tako zelo zanimiva, ne. In vplivna, ne. Teme ravno, tukaj drugo hranita. Hvala. Morda imamo prostor za vprašanje publike. Čas. Nihče. Razumem, da smo bili dovolj eksplicitni, ampak jaz pa imam še neko vprašanje za zaključek, če se pa to še premisli, pa lahko doda kak komentar. Kaj torej avtor Gelhard sporoča? Kaj se zdi pomembno zdaj premisliti, ker jaz tega nisem zaznala. Je sicer precej kritičen, ampak kaj pa je onstran? Ali je luč na koncu tunela, ali je to preprosto vlak, ki drvi proti nam? Kaj se bo zdaj s to kompetenco? Kaj se dogaja? Tukaj sem bila jaz malo pričakovala, ker je Foucault uporabljal, da bo nek premik naredil, da bo nek displacement, pa se ne zgodi, tako ste ga vidva brala. Kaj torej smo si podpisali? Kaj smo si podpisali? Zdaj se on ne govori o tem, ne? On pač analizira situacijo, kakršna je, tako filozofi bi tak rekli, da ne bodo, ne, pač dajo rešitev, se ne vem, kaj bi on kaže rešitev, kaj bi on povedal, dal, ne. Torej, on predlagal, ampak ne, o tem ne govori samo, da, mislim, o tem, da, ne, ta individualizem, ki preko koncepta kompetenc poskuša pravzaprav, ne, govori o tem, kako je posameznik, skratka, enkraten in tako naprej, pravzaprav se vklapa v to sliko nadzorovanja, ne, kontrole in tako naprej. Mislim, o tem govori, ne. Kako izginja... Ja, itak, mislim, psihologija je zdaj, ne, jaz tudi ne smem reči, da psihologija v celoti, ampak mainstream psihologija je nastala kot oziroma tako, moderna psihologija se je pravzaprav oblikovala okrog imperativa uporabnosti človeškega bitja. In tisti del psihologije, ki vztraja na tem, pač ne more prevesti nikamor drugam kot sem, ne. Usporednosti? Kaj? V usporednih linijah se razvija kaj podobno? Ja, to je pa, mislim, ne moram reči, da so usporedne, ampak marginalne so pa tiste, ki recimo izhajajo iz psihoanalize. Ne, ali se in Foucaulta. Če skušam optimistično zaključek. Ja, pa jaz ne vidim, ne uspeva. Če mene opre, jaz ne vidim, ne. Pa ni Gelhard za to krivo. Mogoče ga jaz ne znam prebrati. Ne vem, mislim, moj optimističen zaključek je, da se bo, če se pogovarjamo o konceptu, recimo, kompetence znotraj tega našega šolskega prostora. Ne. Po eni strani je optimističen zaključek tako, da definitivno se mi zdi, da so v konceptu kompetence šteti dnevi. Mogoče meseci ali pa kako leto. Ne? To je, če hočeš, optimističen zaključek. Pa če verjameš, ali pač. Ja, zdaj,
To seveda ne pomeni, da bomo mi kar naenkrat spoznali, da skratka operiramo z nekimi v bistvu, pa tudi težko je reči neproduktivnimi koncepti. To ni neproduktivni koncept, zelo produktiven je. Ravno v tem je štos. On zelo dobro odigra svojo vlogo tu znotraj, ampak jaz mislim, da se bo zgodilo podobno, kot se je zgodilo s tem nesrečnim VRO-jem. Skratka, enkrat bo potekalo v Ljubljani na filozofski fakulteti, ali kje je potekal ta VRO, v Rokvi. Enkrat bo neko zasedanje potekalo, ki se mu bo reklo diskusija o kompetencah, kjer se bo razkrilo, zdaj, kako je to, ne vem, kako je to v bistvu ideološka formula. Justin je rekel, prav za VRO, nekaj napiše, oziroma tam je to rekel, da gre za v bistvu pojem, ki je pomensko hkrati poln in prazen, točno o tem se menimo zdaj. Torej, zgodilo se bo nekaj takega, ampak na tem istem dogodku, kjer se bo demistificiralo koncept kompetence, se bo našlo en petiček, recimo, tako kot se je našel tam, in bo pojasnil, da seveda opravili smo skratka s konceptom kompetence, to je res ideološka formula in treba je začeti graditi, bi rekel šel pedagogiko, na novih temeljih, on je takrat ponudil koncept totalnega človeka. Totalni človek, ja, resno. Se pravi, rabimo nov izraz za kompetence. Opravili bomo po moje s kompetenco, namesto nje se bo vzpostavil pač nek drug koncept, v katerega bomo mi investirali. Srečne veščine. Recimo. Najbrž, čeprav mi je zanimivo, da se začne uveljavljati veščina, zanimivo mi je zaradi tega, ker jaz sem, zdelo se mi je, da je v bistvu kompetenca na nek način bila razumljena kot nadgradnja tega skillsa. Zdaj se pa vračamo k tem veščinam in to mi je recimo zanimivo. Jaz sem pričakoval, da se bo kaj drugega rodilo. Čekaj, veščine je lažje poučevati. Ja, ampak opredeljujejo se na nek zanimiv način. Jaz sem zdaj berem nek tekst, v katerem je recimo zavedanje sebe opredeljeno kot veščina. In to prihaja iz nekih logov, tam career managementa. Ampak veš, se ni čuden, ker dostkrat imaš v teh definicijah kompetenc, sinonim za kompetence tudi veščino. Mislim, to je nezmožnosti in veščine, in to je to, se ni definiran, karkoli lahko povežeš z njim, ker je tako širok, ne? Karkoli, tako kot poživeš, ne? Seveda. Ja. Kako odziv publike bi bil dobrodošel, ker jaz sem pač tako, imam nek svoj pogled, pa ne vem zdaj čisto dobro, koliko je slab. Na to zoprno vprašanje. Ko vas poslušam, se sprašujem, kdo se to gre? Ja, kaj pravite, da se odvija in kdo pa se ne gre? Če hočemo priti do slavne, ne vem, od navest prečnih kompetenc, verjetno do srečnih kompetenc. Ja, kdo se ne gre in na kakšen način se ne gre, če kaj od tega vidite? Vsi smo noter, res ne vem, vsi smo noter. Ja, najverjetneje so neki akterji, imam občutek, da na zelo splošni ravni in hočete reči neoliberalne svinje oziroma kapitalizem ali kar pač že. Je to? Nam to sporočate ali kaj? Ker nekdo se najverjetneje, enkrat so se šli ene konceptualizacije, s Kantom ste začeli, ja, on tudi ni bil samo zelo pameten. Je nek čas pravzaprav govoril, kolikor ga jaz razumem. Tisti stavek ni bil, da ni bilo mogoče izreči 200 let prej in ni slučajno, da ga danes eni vrcajo z mize. Torej, kdo se kaj gre? Med čem in čem smo? Zakaj ne znamo artikulirati? Kako torej? Ja,
Zdaj, moj pogled je ta, ne, definitivno po eni strani, pa jaz ne rečem, da je to celovit odgovor, ne, tudi se strinjam s tem, da seveda najlažje je reči, ne vem, gre za neko neoliberalno agendo in pripisati to v bistvu nekim ideološkim linijam in na to na hitro s tem opraviti. Ampak jaz tako zadevo vidim, ne, po eni strani, definitivno bi rekel tam, vsaj od 90-ih let dalje, se na ravni evropske politike, pa največ ne samo izobraževalne, ampak zdaj jaz predvsem izobraževalno politiko gledam. Ko berem recimo, ne vem, te bele knjige recimo o učenju in poučevanju recimo iz leta 95, ne, že tam noter je agenda zelo jasno postavljena. To pomeni, to je tekst, ki govori bazično o tem, kako šoli v bistvu spodleti pri zagotavljanju ustreznih resursov za trg dela. Vse o tem recimo govori leta 95 ona bela knjiga. Imamo težavo z brezposelnostjo in težavo z brezposelnostjo bomo rešili tako bazično, da bomo reformirali izobraževanje. To je osnovna, vsaj tako jaz gledam, osnovna logika. Pol je recimo nek OECD, skratka neka agenda OECD-ja, ki zelo eksplicitno se vrže v to, da opredeli to, čemu potem kasneje rečemo key competencies, recimo v drugi polovici 90-ih let, spet. In nastanejo skratka dokumenti, jaz temu rečem, da skratka neka, kaj bi rekel, globalna agenda, lahko je zaradi mene, če ni bih evropska. Ne? Tu so OECD, Evropska skupnost, Evropska unija, Evropska komisija, no, skratka, evidentno skratka, kreira politiko, ki nacionalne sisteme postavlja v položaj, ko se v bistvu morajo odzivati na te, ko bi rekel, v tem primeru kompetenčne zgodbe. In ideja je dejansko povezovanje šole s trgom dela. To, jaz ne vidim druge razlage. Zamaskirano je to seveda v, ne vem, razvijanje nekih ključnih kompetenc, ki ne bi na nek način, ne vem, razvijali posameznika kot celoto in tako naprej. Ampak osnovna ideja zadaj je pač, na kakšen način šolo zasnovati kot institucijo, ki bo bolj produktivno pripravljala mlade na vstop na trg dela. Po drugi strani, zdaj, ne, odgovor na vprašanje, kdo se pri nas to gre. Po drugi strani seveda, ko se je delalo pri nas kurikularno reformo od leta 2006 do 2008, se je ta koncept ključnih kompetenc v bistvu nekritično prevzelo. Jaz to tako vidim. Jaz nisem videl kakega resnega razmisleka okrog tega. Jaz sem videl samo dokumente, ki so nastajali recimo takrat na Zavodu za šolstvo, ki je pelal z neko skupino to kurikularno prenovo. In tam noter v tistih dokumentih ni bilo nič drugega kot to, da določeni evropski dokumenti govorijo o, ne vem, potrebi po implementaciji ključnih kompetenc, ergo, dajmo to skratka v naše kurikularne dokumente vnesti. In to se je zgodilo na en tak, po eni strani neroden način, tako da v bistvu nimaš nič od tega, ker dejansko jaz verjamem, da učitelji niso poučevali nič drugače, koliko so prišli novi učni načrti ven, poučevali so čisto enako kot prej, samo nek drug dokument so imeli, koliko so ga sploh resno vzeli, bi se dali razpravljati. Ampak tisto, kar pa se je doseglo, je, da je v bistvu cel prostor postal prežet s to logiko. In tudi univerzitetni prostor v končni fazi. No, kdo se gre? Mi na univerzi smo se točno to šli. Pisati moramo programe. Ja, ko sem jaz delal učni načrt za svoj predmet na filozofski fakulteti, je bilo, obrazec je bil zastavljen tako, da ni bilo več pomembno, koliko bodo moji študenti obvladali didaktiko kot znanstveno disciplino, recimo, ne? Ampak sem jaz moral noter v učne načrte napisati, katere kompetence bodo oni pridobili pri mojem predmetu, zato da bodo potem uspešni na trgu dela. To je bila v bistvu logika, ki sem jaz moral slediti. Zdaj seveda smo poskušali to logiko
zaobiti, kolikor se je dalo, poskušali smo, skratka, na nek način smo se podredili zunanji zahtevi, pri čemer smo sami pri sebi rekli, da bomo mi še naprej delali tako, kot vemo, da je treba delati. Ampak v bistvu imamo učne načrte v visokošolskem izobraževanju, ki so tako zasnovani, noter imamo kompetence. In čemu so bile namenjene? Temu, da se povezuje, da naš pedagog, jaz sem skratka moral odgovoriti, kaj bom delal pri didaktiki, zato da bo potem tisti moj pedagog uspešnejši pri opravljanju svojega dela pedagoga. In moje vprašanje, jaz moram zdaj utemeljiti, zakaj mora zdaj ta hudič poznati Herbarta in kaj mu bo Herbart, tu sedijo študenti in študentke, kaj oni rabijo zdaj Herbarta, zato da bodo potem opravljali delo svetovalca v recimo osnovni šoli te pa ne. Ampak to se je pričakovalo od mene. Zdaj, jaz ne vidim tudi, kako bi rekel, druge agende. Je pa res, da se je, kot sem prej rekel, ta koncept kompetence, v bistvu, da ga je sam en del pedagoškega diskursa seveda, kako bi rekel, pograbil kot produktivnega. Če mi pogledamo, recimo, po kakšni logiki funkcionirajo, dobro, zdaj, po kakšni logiki, recimo, funkcionirajo specialne didaktike na FF. Ne bom zdaj govoril o drugih inštitucijah, ker ne poznam, ampak si predstavljam, da je podobno. Agenda, skratka, ideje, ki jih zasledimo, so ideje, seveda, ki se s tem diskurzom, s konceptom kompetenc zelo dobro ujema. In pri nas, recimo, ni bilo toliko, bi rekel, težav z sprejemanjem tega koncepta znotraj, recimo, didaktike. Tudi, pravzaprav, kritičnih glasov je relativno malo, ali pa, ne vem, glasov, ki bi preizpraševali, kaj pravzaprav to pomeni. Zdaj, ali temu rečemo, da je, ne vem, pač čas tak in da v tem času pač, ne vem, govorimo o kompetencah, Kant je govoril o nečem drugem, čez 300 let bodo pa o nečem drugem. Ja, sej, seveda, mislim, na nek način ne zagotovo. Moj pomislek je bazično, a res mislimo, da bomo tako pripeljali mlade ljudi do večje kompetentnosti. No, tu se, recimo, med ostali. Zlasti v razmerju pač do pojmovanja znanja, ki se ga pač iz šol na ta način izrinja. Mi imamo PISO, ki pač ne meri znanja, meri pismenost. Imamo TALIS, no nimamo ga več zdaj v Sloveniji, ker ga ne financiramo, ampak TALIS se je ukvarjal recimo tudi s tem, koliko zdaj učitelji poučujejo, koliko so skratka tradicionalni, koliko so transmisijski, namesto da bi bili bolj sodobni. Skratka, jaz mislim, da večina psihologija, tako kot si ti rekla, pa pedagogika tudi pravzaprav lagodno prevzema to pozicijo. No? Zato tudi se mi zdi, da znotraj pedagogike dvomim, da bo nastal kak, ne vem, da bo pedagogika sproducirala nek koncept, ki bo oponiral kompetencije. Ta izkušnja, ki jo imamo mi z reakreditacijo, recimo, na FDV-ju, to je povezano s tem vprašanjem kompetenci in uporabnosti znanja, je šlo pravzaprav, res je šlo tako v smer zelo jasno, čim manj teorije in čim več praktičnega znanja. Tako da imamo recimo, ne vem, statistika postaja praktično edini predmet, ki ga vsi poslušajo, več del časa recimo. In to je to. Pa imaš pa, recimo, jaz sem šla, ne vem, mogoče Slavko ti pa veš, ali pa ti, a je to od nekdaj že v dokumentih Univerze v Ljubljani, da se lahko zapre programe univerzitetne, kjer ni, ne za katere je dosti zanimanja, tudi, ampak iz katerega prihajajo ljudje, ki niso zaposljivi. Včeraj je bilo recimo, sem slišala predstavnika kluba podjetnikov,
da naj se naredi raziskava o zaposljivosti, o tem, odkot prihajajo, ne, iz katerih skratka izobraževalnih programov prihajajo ljudje, ki niso zaposljivi. In to je to. In pa, mislim, se mi zdi, tle gre res a veš, prilagodiš se zato, da preživiš in delaš pakletne reči, tako, kot jih delaš, da preživiš. Tako, kot mi, mislim, stisnemo zobe, pa napišemo te kompetence. Bodo osvojili to. Recimo, da nam to nič ne spremeni po svoje, ampak kaj, lahko nas enkrat začnejo tožiti zaradi tega, ker niso dobili kompetenc, ki so obljubljene. Tudi o tem govori, ne, pa drugačno, z druge strani Gelhart v tej knjigi, ne. Še kakšno vprašanje? Jaz imam vprašanje. Mislim, se mi zdi, da mogoče govorimo bolj o trendu, kot pač te točno specifične besedi, ki ga zdaj uteleša. Ampak zanima, mislim, da se naravoslovje v tem svetu vedno, mogoče zato, ker je pač bolj povezano s spretnostmi ali pa zaposljivosti, ampak vedno bolj znajde, ker pač te stvari, kot so matematične kompetence, naravoslovna kompetenca, logična kompetenca, to smo vsi slišali medtem, ker pač s tem, da kompetence imajo to hvaležno lastnost, da so v bistvu lahko karkoli, vsaj kakor jih jaz razumem, če jih primerno opredeliš. Me zanima, če ni pa nikoli se začela dogajati neka uzurpacija tega diskurza na družboslovnem področju, da bi se pač samo v ime kompetence poskušali dati več znanja, pa manj spretnosti, recimo, da bi si pač zmislil neko sociološko kompetenco, ki bi jo pač opredelil kot neko poglobljeno razumevanje teoretskih modelov. Ali pa, mislim, recimo, da bi si to pišemo v programe. Ja, no, ampak potem bi se pač lanciral, konec, trend je problem, ampak ne vem, če ta specifična beseda problem, če pač pušča toliko svobode znotraj. Razumete, kaj hočem pač? Vprašanje, kdo bo rab, pač, ne? Ne vem, kako obstaja zgodovinska kompetenca, sem mogoče to pač obstajala. Zakaj se družboslovje tako manj v tem besednjaku poskuša prerivati, no? Ali pa se kdo bori za to, ali pa... Ker smo toliko proti, da potem pač zgubljamo med tem, ker smo proti. Jaz mislim, da tudi bi se tudi morali si postaviti vprašanje, proti čemu smo, recimo, ne? Če razumemo kompetenco, recimo, ne, da razumemo kompetenco zgolj kot izraz, s katerim nadomestimo nekaj drugega. Ne? To pomeni, da nekoč smo govorili o, kaj pa vem, javni rabi uma, zdaj pa govorimo, o, kaj pa vem, taki pa taki kompetenci. Če gre samo za menjavo izrazov, potem se mi zdi, da nismo niti veliko dobili, niti veliko izgubili. Potem smo samo izraz zamenja. Tisto, kar je recimo zame v celi tej zgodbi problematično, je dejansko to, kar recimo uveljavljanje kompetenc prinaša s sabo, oziroma simptom česa je, oziroma skratka, k čemu pripomore. Ne? In pripomore definitivno k uveljavljanju razumevanja, izobraževanja prvič, kot nečesa, kar bi moralo prispevati k razvoju, dajmo reči, posameznika, ali pa tudi k formaciji subjekta, mimo znanja. Samo pač, kar se zgodi, besede vseeno oblikujejo ideje, ki jih imamo od določenih strokovnjakov. Zdaj se dogaja tako, da znotraj naravoslovja je velik nabor kompetenc, ki jih pridobivamo, medtem ko pač celoten družboslovni humanističen sektor nekako pridobi kritične kompetence. Vse imamo tudi tam, imamo, je kompetenca, kaj se v rabe, kaj maternega jezika, kaj je že, pa imamo državljanske kompetence. Skratka, v bistvu na nek način poskušamo z nekimi izrazi, poskušamo zajeti najbrž neke temeljne funkcije izobraževanja, šolske institucije, kakorkoli, ampak jaz res vidim bolj problem v tem, da so to v bistvu koncepti, s katerimi je mogoče utrjevati verjetje, da je mogoče priti do, dajmo reči, kompetentnega subjekta, in vsi si lahko predstavljamo nekaj zelo fajnega pod tem, da je mogoče priti do kompetentnega subjekta mimo posredovanja in usvajanja znanja. Tu jaz vidim res velik problem.
To pomeni, da promoviramo v bistvu neko idejo, kako je mogoče razvijati človeka, ne da bi morali v to vlagati napor povezan z učenjem in zlasti z usvajanjem znanja. Ker znanje, po mojem mnenju, je tisto, ki te formira, ne samo kot vsebina. Po eni strani seveda kot vsebina. Ti se moraš pač na nek način to, da usvojiš znanje z področja prava, te formira kot pravnika. Da usvojiš znanje z področja filozofije, te formira kot filozofa. Ampak ne samo to, ampak tudi pot, ki jo moraš prehoditi za to, da to znanje usvojiš. To pomeni, da moraš v bistvu razvijati neke značajske lastnosti, zaradi katerih potem postajaš subjekt, ki je pol v tem, kaj bi rekel, žlahtnem smislu kompetenten, odgovoren, natančen, pronicljiv, kritičen, avtonomen in tako dalje. Torej, vsebina znanja in pot, ki jo prehodiš, ki jo moraš prehoditi zato, da do tega znanja prideš in da ga usvojiš. Zdaj, če znanje razumeš zgolj kot, bi rekel ga še, kot orodje, kot nekaj zunanjega, in orodje pač, mislim, ono kladivo, s katerim zabijemo cvek na steno, pač ga ne rabimo usvojiti. Mi ne rabimo skratka ga ponotraniti v tem pogledu. Ampak ga lahko samo uporabimo. Če znanje funkcionira zgolj in samo kot nekaj, kar uporabimo, potem seveda se mi zdi, da umanjka ta njegova formativna moč. Hkrati pa smo se izognili poti, ki bi jo morali prehoditi zato, da znanje usvojimo in tudi ta pot je tista, ki ima formativno moč. In problem, ki ga jaz vidim recimo z diskurzom kompetencije, da znotraj didaktike na nek način legitimira to pojmovanje. Da v bistvu je mogoče priti do, kako bi rekel, učečega se subjekta, ki mu ni treba se pravzaprav učiti, ampak se mora zgolj naučiti učiti se. Ja? Da lahko pridemo do kritičnega subjekta, ki mu ne bo treba se učiti na pamet, recimo. Skratka, promoviramo recimo, ne vem, da je učenje igra. Ok, imamo zvezke v prvem, drugem, tretjem, četrtem, najbolj zdaj že v prvem letniku srednje šole, ki so naslovljeni, učenje je igra, skratka, v bistvu investiraš skozi v to, kako pravzaprav ti ni treba. Z lahkoto boš prišel srečen, boš vesel, boš in ne samo to, razvijal boš kritičnost, ustvarjalnost in tako naprej. Ustvarjalnost je tako razumljena kot nekaj, kar je skratka, povezano z znanjem. Skratka, če si preveč ukalupljen v znanje, potem ne možeš biti ustvarjalen. Najbolj ni treba razlagati, zakaj je ta logika napačna. Ampak znotraj pedagogike in didaktike funkcionira tako. Ustvarjalnost pomeni pusti otroku, da dela, kar hoče. Če je to ustvarjalnost, potem seveda bo vsak pač delal, kar bo hotel. Ali bo to pripeljalo do kompetentnosti, tako kot mislimo, da bo pa. V bistvu ne, tudi pri ustvarjalnosti ga mora voditi, če sledi. Voditi zato, da razvije določene sposobnosti. Ne rabi pa znanja. Mislim, ne. V konceptu je to. Ne razumem, ja. To me bolj skrbi, kot sam recimo izraz. Izraz je pač, to je termin, ja. Sam problem je, da ni samo termin. Problem je, da nosi s sabo neko... In da je za ta uporabnost. Absolutno. To je, mislim, v kakšnih kontekstih se govori o uporabnosti. Ja, to je pa sploh danes popularno. Znanje mora biti uporabno. Ja, kaj je uporabno? Ja. To bi lahko pač imeli razpravo posebej o tem. Kje pa imate kakšno idejo o tem, recimo, ki je ročnica med tistimi strokami, ki so kot recimo nekdo, ki je programer, dizajner, ne vem, pač gre pri 16 se od razvijanja neke ideje in pač zadevo pripelje do nekega stika s trgom in trg pač tudi sooblikuje to zadevo, ker je pač postala svoje zahteve in pač človek je primoran razvijati svoje kompetence v nekem ali mentorskem okolju ali pač z ljudmi, ki so člani ekipe, no to je zdaj samo za te stroke primer, pač kada druge stroke, kjer recimo omejitev tega, katere stroke se nikoli ne bojo srečale s tako potjo osvajanja kompetenc, ki
Mislim, bi rekel, da je marsikdo že izkusil, da sploh ni hodil, recimo obstajajo primeri ljudi, ki niso hodili na fakultete, niso hodili ali pač kakorkoli že, in se naučili stvari preko interneta, in šli mogoče neko tako pot in se pač njihova veščina, ki je pač kakorkoli že rečemo, razvila v tem stiku. Zdaj, ne vem pa, kje pa meja, ker pač sam nisem prehodil vseh poti, vsaj vem, za to, Ampak meja med čim? Med tem, da lahko usvajaš neko, pač, v smislu teh disciplin različnih strok, da lahko usvajaš neko znanje kot, pač se mi zdi, da to tak primer, ker če imaš to neko izkušenjsko učenje in tako dalje, ne vem, jaz ne bom te terminologije obvladati kot vi, ampak se mi zdi, da pač kot iz lastne izkušnje govorim, da pač se da prehoditi neko pot kot pač nekdo, ki ni vključen v nek formalni učni proces in se pač vseeno človek nauči, kar mi potrebuje to, da pač se te kompetence da dobiti, tudi če se ne udeležuje nekega takega vodenega procesa in pač to mi je kot osnova za to, da potem primerjam, do kam pa to lahko gre, kje bi se, v katerih strokah se pa mogoče tega ne bi dali, zaradi tega, ker ni, ne vem, pravega okolja za to, ali pa ker ni izzivov, kjer mogoče lahko postopoma vstopaš, pa to rabiš res neko, ne vem, neko okolje, kjer lahko varno pač preizkušaš in se učiš, pa tako dalje, brez da bi kakor se tiflu, pa tako dalje, da nekako postopoma to osvajaš, pa pač nimamo pogledal, da celotno polje poklicev, seveda, pa izobraževanja. Me zanima v bistvu, kje, kako bi videli to, do kam je sploh mogoče to pot iti, da se učiš v praksi. Da se sam učiš. Ja, dobro. Prenašaš. Ne vem, mogoče boste sogovornici potem še kaj povedali. Definitivno je tudi to, o čem zdaj pripovedujete, pomembno, torej to, da ste se vi zmožni nečesa sami naučiti in priti do, skratka, do nekega znanja in seveda posledično ali pa hkrati s tem tudi do neke, ne vem, kompetentnosti, če zdaj razumete v tem praktičnem smislu, zato da lahko, ne vem, nekaj konkurenčno opravim ali pa da skratka lahko konkuriram nekomu drugemu. Seveda je tudi to odvisno od znanja, ki ga prvič, ki ga imate, od širine, ki jo imate. Lahko pridete zelo daleč tudi kot samouki, samo, ja, vprašanje seveda je, ne kako daleč lahko to logiko peljete, ampak po moje vprašanje, kako nizko jo lahko peljete. Pomeni, kaj zdaj to pomeni? Najbolj vi, ko daste skozi neko kakovostno osnovnošolsko izobraževanje, pa kakovostno, dajmo reči srednješolsko, gimnazijsko, strokovno, kakorkoli izobraževanje, pa mogoče neko kakovostno univerzitetno izobraževanje. Od tam naprej lahko pravzaprav postajate vedno bolj kompetentni na svojem področju tudi, ne da bi vam se bo treba vključiti v kak program. Zdaj, ali lahko rečemo, če pa peljete dol zdaj to nižje, kaj to pomeni? Imamo 7-6-letnike, ki morajo vstopiti recimo v prvi razred osnovne šole in morajo osnovno šolo opraviti. Ali lahko zdaj to logiko, da se itak lahko oni naučijo vsega preko, torej ne da bi vstopili v sistematizirano izobraževanje, če rečemo tu ja, da lahko vsak pride do svojega znanja sam po neki svoji poti, itak da lahko. Samo vprašanje je, do kakšnega znanja bo prišel, do kakšne kompetentnosti bo prišel. Po moje je tudi vprašanje, seveda, kdo ga pri tem obdaja. Pomeni, ja, vi lahko imate človeka, mladega, ki mu ne rabi vstopiti v institucionalni sistem izobraževanja, ampak ima, ne vem, zasebne učitelje doma, ima skratka podporo, si predstavljate in lahko vprašanje zdaj tu je seveda, kaj se zgodi z njegovimi socialnimi kompetencami in tako naprej, ampak če gledamo samo znanje, najbolj lahko pride zelo daleč. Ampak to bi nas verjetno peljalo, ne vem, v čase pred Marijo Terezijo, ko so pač ljudje, vse smo že imeli to, da so lahko sami prihajali do znanja, da so lahko skratka, nisem da treba v šole hoditi. Jaz ne vidim odgovora v tem, moj odgovor bi bil bolj kakovostno izobraževanje, ko imate na osnovnošolskem
na osnovnošolski stopnji, na srednješolski in na univerzitetni stopnji, bolj boste lahko potem tudi sami to znanje in kompetentnost nadgrajevali. To bi bil moj odgovor. Zato, če želimo, in to je tudi recimo odgovor, ki ga da, ne vem, kolega Strčnik v didaktiki svoje, to je skratka, bi rekel, odgovor didaktike je. Kakovost samoizobraževanja je odvisna v bistvu od kakovosti izobraževanja, ki se ga dal skozi. Tako da, drugače pa seveda lahko, ampak mislim, lahko seveda imate tudi primere posamičnih ljudi, ki so, ne vem, prišli zelo daleč, tako da niso bili ujeti v nek institucionalni sistem. Samo jaz ne bi sklepal, tudi če gre, recimo, ne vem, obstaja tisti znamenit posnetek, ne vem, če ste ga gledali od Kena Robinsona, on za šole ubijajo, ustvarjalnost, ne vem kaj. Ne? No, to je, in tam v tistem posnetku Ken Robinson razlaga, kako je zdaj neka multimilionarka, ki se ukvarja s plesom, v bistvu postala takšna multimilionarka, ki se ukvarja s plesom, zaradi tega, ker so jo starši pri določeni starosti izključili iz šolskega sistema in so jo pustili, da pleše. In zdaj je ona tam, ne vem kje, stara je že 120 let in še zdaj pleše in je v bistvu blazno uspešna. Zdaj seveda, na takih parcialnih primerih lahko dokažete, kar hočete. Skratka, najbolj imate na eno tako multimilionarko, ki ni hodila v šolo in ki so jo pustili plesati, imate 1 milijardo ljudi, ki še zdaj ne hodijo v šolo in žal, to nič ne prispeva k njihovi, ne vem kaj bi rekla psihologija, samo uresničitvi, ali kaj je značen. Tako da, najbolj nisem vam čisto odgovoril na to, kar ste hoteli, ampak... Ja, mogoče sem ostavil kot nek bolj... Ja, mogoče pa kakor od kolegi. Kati, vaše vprašanje? Ne, samo, če lahko se sem tle dopolnil. No in če me spominne, Valo, mislim, da je bilo v Franciji pa na Irskem, še pred leti, bil sistem, kjer naj bi vrednotil kompetence tega, kar je posameznik kot hobi se pač naučil in se mi zdi, da je neka smiselna povezava med tem, kako potem vključiti ljudi v formalni sistem, potem, da morda ne rabi vsega od začetka potem izvajati, ampak se vključi v tem nevrednotenju tega. V redu, ne hočem več obstajajo primeri nacionalni, kjer se prepozna to znanje in se omogoči nadaljevanje. Ja, ki lahko, seveda dolgoročno, v bistvu spodjeda javni izobraževalni sistem. Oziroma sistem, bi rekel, tega sistematičnega izobraževanja institucionalnega, ker ta po eni strani je seveda fajn, to, da, ne vem, recimo vi delate, kot srednja medicinska sestra, 20 let delate v UKC-ju in potem se recimo želite vpisati, ne vem, na fakulteto za zdravstvene vede ali ne vem kje in seveda vam prav pride, če vam na tej fakulteti za zdravstvene vede priznajo kompetence, ki ste jih vi pridobili 20 let v svojem, ampak mislim, da že Laval o tem piše, da to seveda lahko načenja, kako bi rekel, lahko načenja kakovost izobraževalnega sistema. Ker če ni, mislim zdaj tako, če ni treba posamezniku hoditi če ni potrebno posamezniku obiskovati nekega izobraževalnega programa, zato da tam pridobi to kompetentnost, znanje in kompetentnost, če je pravzaprav čisto vse eno, ne karikiram malo, ali vi hodite na medicinsko fakulteto, ali pa pridete samo, ne vem, začnete v 18 letih delati kot, kaj pa vem kaj, pomočnik v mrtvašnici, pa pol napredujete iz kleti dol po štukih, gor, in ste čez 15 let, recimo, obvladate veliko tega, kar pač obvladajo doktorji v UKC-ju. Če je res tako preprosto, katera država je zdaj tako trčena, da bo financirala medicinsko fakulteto, če je v bistvu dost to, da pač pošljete preprosto človeka v prakso. Ja, mislim, to je po eni strani res, po drugi strani je, da sicer morajo praviti izpite in ne prikazati znanje. Po tretji strani je pa tudi v bistvu velik
porast vseh teh izobraževanj, tega, kar je pa druga realnost, kar je pa tudi smiselno pač še vedno vključuvati in ne zapirati, no? V tem, da se kljub vsemu ljudje potem tudi vključijo in ne ostajajo izven tega. Ne, jaz ne pravim, da je eno slabo, drugo pa dobro. Ampak hočem reči, da imajo v bistvu vse te prakse, ki jih po eni strani lahko doživljamo kot seveda, saj meni je tudi logično, če pač nekdo obvlada, jemanje krvi, ker 20 let jemlje kri v UKC-ju, zakaj bi zdaj moral delati še modul jemanje krvi na nekem, On pač to obvlada, pride tja, vzame kri svojemu izpraševalcu in vidi, da je to okej, on mu podpiše, da zna. A veste, sam po drugi strani pa ima seveda, to lahko tudi, se mi zdi, druge učinke, tako se mi da ambivalentno, drugače pa strinjam, da ni mogoče gledati črno-belo te stvari, ja. Po drugi strani, ampak z drugega konca, če gremo, je pa ta koncept kompetenc tako zelo uspel tudi zaradi tega, ker v bistvu pledira, obljublja pravzaprav, da ti bo vse koristilo, vse, kar si pridobil na tak ali na drugačen način, ali kot samouk, skratka, ali ob študijskih, ob šolskih dejavnostih, na zaposlitvah, začasnih in takih, da ti bo pač povečal tvojo konkurenčnost pri iskanju zaposlitve. In to je tudi pravzaprav razlog, da ljudje pravzaprav počnejo vse živo in v svoj CV napisujejo. Mislim, problem je v tem, da je to res, da to dejansko je tako. Pol pridemo do tega, kar je Živa prej sprašvala. Kako pravzaprav se to pol odraža, recimo na vprašanju enakosti oziroma neenakosti. Ker prideš do tega, da je odvisno od mnogih faktorjev in niti ne toliko od recimo kakovosti javne šole, ali boš ti prišel do nekega znanja, recimo, ali ne. Ko pač postane vseeno, ali se vi angleščino učite v šoli, ali se angleščino učite na enem od 50 tečajev v Sloveniji, ali pa celo mogoče se angleščino učite tako, da greste v London vsako leto za 3 tedne. Kdo lahko gre v London vsako leto za 3 tedne, kdo lahko hodi v tečaje vsako leto v Sloveniji in kdo lahko, oziroma kdo ima na voljo samo pouk angleščine pri svoji učiteljici v javni šoli. To so po moje vprašanja, ki vzniknejo iz tega. Samo mora kak korak prej, ampak zdaj smo že izvršili. Če sem sicer po to Sloveniji urejeno, sem na filozofski fakulteti, jaz vem, da izbirne predmete se da upravljati na ta način, da pač senatu dokažeš, da si na izbirne, mislim, da si v nekem svojem hobiju nabral dovolj kompetenc, da si zaslužiš kreditne točke. Mislim, vem, da je pač cel senat porabil pol ure na mesec za to, da se je ukvarjal s tem, čipke so primerne ali niso primerne, pa klekljanje in tako naprej. Tako da to za pol ure se ugotovim, da so. Ja, pač malo več s profesorjev sedi v senatu in se pogovarja o tem, je klekljanje vredno torej kreditov. Zakaj? Za kater predmet? To je pomembno, za kater predmet. Ne imamo, kater izbirni predmet. Kar tako. Zunanji izbirni najbolj. Zunanji izbirni predmet, tako pa gre delo. Razumem, ja. Ti ne opišeš izbirnega predmeta, ampak to pač ponudiš. Ja, pač ne dobiš od svojega mojstra za klekljanje, nek tak ful dolgo stavek o tem, kako je klekljanje nacionalnega. Mislim, tako pač moraš... Dobro, ampak to, zdaj pa res na to pomeni, da ni vezano priznavanje teh izbirnih predmetov na akreditirane programe in učne načrte, ampak je vezano kaj na to, da jaz odprem... Ne, na senat se da prošnjo in lahko priznavanje dobiš za klekljanje. Čeprav tega predmeta ni Čeprav ni nikjer akreditiran nobenih programov. To mi je zanimivo, ker jaz načeloma lahko zberete karkoli, dokler je to pač del enega programa in ima akreditiran učni načrt in tako. In zdaj, če imate nekje, na fakulteti za kleklarske vede, klekljanje 1, 2, 3 in ste pač tam zberete predmet, to se ga pač ne prizna. Da bi pa zdaj kar šli kleklarci nekam za vogal in vam mora napiše potrdilo. Bomo morali počasi zaključiti, če še kaj kratkega izvoli. Morda mislim še eno, zdaj ko smo govorili o priznavanju, če se gleda širše, recimo v prostoru, mednarodnem, kar se tiče izmenjav, pač z akademskim, za potrebe zaposlovanja
delovanja trga, pa se mi zdi, da kompetenca vseeno ponudi neko rešitev, v tem smislu, pa če se pa gleda zgolj in samo opis znanja, se pa potem zelo na okope svojega opisa oziroma točk, kaj to znanje je in kaj je edino sprejemljivo usede in v bistvu onemogoča tudi to vrstno odprtost. No? Sem še kot en dodatek. Ja, mislim, znanje nisem opredeljeno samo kot, ne vem, neka, kaj sem, teoretična vednost, ne, ki bi jo bilo treba zdaj reproducirati. Ne. Pravzaprav, če resno gledamo, to pravzaprav tudi znanje ni. Ne. Skratka, že od Aristotela dalje, znanje pomeni nekaj več od zgolj reprodukcije nekih, nečesa na pamet naučenega. Tako da jaz tu ne vidim problema, recimo, z znanjem. Bolj je pač vprašanje zdaj, na kakšen način mi mislimo, da bomo do teh kompetenc prišli, ne, po kakšni poti, to, če smo se prej pogovarjali. Ne. Zdaj, a lahko to dosežem po kakšni drugi poti? Ja, seveda lahko, sam, ne vem, no, tu se mi zdi, da preveč stavimo na to, da bomo prišli do do kompetentnega subjekta mimo tega znanja. To je to, o čem smo se že prej pogovarjali. Skratka, čas nas preganja. Najlepša hvala obema za pogovor, hvala vam za obisk, pa lep večer še naprej.